No, v tem videu bomo ponovili, kaj je to funkcija ene spremenljivke in si pogledali nekaj njenih lastnosti. Spravi, če se spomnimo, funkcija ene spremenljivke je nek predpis, ki vsakemu elementu iz definicijskega območja, tega pišemo z d pa z indeksom f, to je neka podmnožica v realnih številih, na vsakemu elementu more prirediti natanko določeno vrednost, ki jo označimo z f od x in to je spet neko realno število. Zdaj ponavadi to zapišemo takole, pravi f slika iz definicijskega območja v realna števila in sicer x se slika z nekim predpisom v f od x. Zdaj v primerih, ko definicijsko območje ni podano, ampak imamo podan samo predpis, vzamemo za definicijsko območje največjo množico, kjer ima f smisel. Recimo f od x je logaritem od x. Definicijsko območje je tam, kjer je logaritem definiran in to je potem so vsa pozitivna realna števila. Še nekaj imen, se pravi temu x rečemo neodvisna spremenljivka, potem predpisu f od x, ki ga označimo navadno z y, rečemo odvisna spremenljivka. No, potem, če izberemo neko podmnožico v definicijskem območju in jo preslikamo z f-om, to pomeni, da tvorimo množico vseh slik f od x, kjer x teče po množici a, no, temu rečemo slika množice a. In če za a vzamemo kar definicijsko območje, potem sliko definicijskega območja označimo z z od f in imenujemo zaloga vrednosti. In če zamenjamo vlogo definicijskega območja in zaloge vrednosti, pa v zalogi vrednosti izberemo neko podmnožico b, potem pa pogledamo vse tiste elemente, ki se z f-om slikajo v b, to označimo z f na minus ena od b in temu rečemo praslika množice b. Zdaj ta f na minus ena, to tu še ne govorimo o inverzni funkciji, tu govorimo o prasliki. Se pravi, prasliko lahko izračunamo za vsako funkcijo, inverzno funkcijo bomo pa kmalu videli, da lahko izračunamo samo za samo za injektivne funkcije. No, in recimo tule imamo dva primera. Če je y enako x na štiri, ja, to je funkcija, zaradi tega, ker res vsakemu x-u priredimo natanko določen y. In definicijsko območje so vsa realna števila, zaloga vrednosti so pa vsa nenegativna realna števila. No, obratno, če pa y na štiri je enako x, če imamo tak predpis, ja, to pa ni več funkcija. Zakaj? Zaradi tega, ker pri istem x-u imamo dva različna y-ona. Recimo x je ena, ja, za y lahko vzamemo ena ali pa minus ena. No, in to pač ni več enolično, tako da to ni funkcija. Kako pa podajamo funkcije? Ja, funkcije ene spremenljivke najlažje podamo z grafom. In sicer graf to je množica parov x in f od x. Leži v r krat r. Označimo ga pa z gama od f. Recimo, to je en primer. Polkrog, polkrožnica. In kaj tukaj vidimo? Tukaj vidimo, da graf funkcije seka poljubno navpično premico v največ eni točki. Zakaj? Ja, to sledi iz tega, da vsak x ima natanko določeno sliko. To pomeni, da postavimo se v x, potegnemo navpično premico in kvečjemu en element leži tudi na grafu. Pravi, če je x v definicijskem območju, potem bo en element ležal na tej navpični premici iz grafa, sicer pa ne. Zdaj, če tale graf projiciramo navzdol na x os, bomo dobili definicijsko območje. Če pa ga projiciramo vodoravno,
bomo dobili pa zalogo vrednosti. No, zdaj funkcije lahko podajamo na več načinov. Ta konkreten primer polkrožnice lahko podamo eksplicitno kot y je koren od 1 minus x kvadrat, ker je koren definiran kot pozitivno realno število, pravi ne negativno realno število, poštev pride samo ta zgornji del krožnice. In x tukaj teče od minus 1 do 1. Spravo, definicijsko območje tukaj ni podano, ampak predpis ima smisel za x med minus 1 pa 1. Zdaj, drug način za podati tole polkrožnico je implicitno in sicer z neko funkcijo dveh spremenljivk. S funkcijami dveh spremenljivk se bomo kasneje ukvarjali. No, funkcija dveh spremenljivk je pa takole x kvadrat plus y kvadrat minus 1 je nič. To je zdaj neka enačba. In iz te enačbe lahko izrazimo y, pa spet dobimo tak predpis, ekspliciten predpis. No, če podamo funkcijo, sprav graf funkcije s tako enačbo, ja, tukaj pa nikjer nimamo korena, tako da tukaj pa so rešitve tudi x, y, negativni y, se pravi tudi ta drug del krožnice. Tako da tukaj moramo pa podati dodaten predpis, da nas zanimajo sem y, ki so ne negativni. No in še tretji način, ki zelo prav pride, pa parametrično podajanje grafa funkcije. To je pa tako, da x podamo kot neko funkcijo parametra in tudi y podamo neko funkcijo parametra. In zdaj, če bi tukaj parameter izrazili iz ene od teh enačb, pa ga vstavili v drugo enačbo, bi dobili ekspliciten predpis za y. No, tukaj v primeru polkrožnice, x je kosinus od t, y je sinus od t, pa povemo, da t teče samo od nič do pi. Ker če bi t teko od nič do 2 pi, potem ta graf ne bi bil graf funkcije, ampak bi bila samo neka krivulja. Tukaj sta dva primera, recimo f od x je absolutna vrednost od x, definicijsko območje je vse, ker ni nobenih težav z izračunom absolutne vrednosti realnega števila in zaloga vrednosti so samo nenegativna realna števila, graf je pa takole, sprav pol simetrale sodih kvadrantov in pol simetrale lihih kvadrantov. No, včasih bomo tudi tole funkcijo g od x je predznak od x srečali, se pravi, kako ta predpis preberemo, tole vijugo. Ja, to napišemo takrat, kad bi radi povedali, da se neka funkcija poračuna pri nekaterih pogojih po enem predpisu, recimo tukaj v konkretnem primeru, ko je x večji od nič, se poračuna po tem prvem predpisu, potem, ko je x enak nič, se poračuna po tem drugem predpisu, in ko je x manjši od nič, se preračuna po tem tretjem predpisu. Tako da, kadar hočemo povedati, da je funkcija na različnih delih definicijskega območja podana z različnimi predpisi, pa naredimo takle tole vijugo in potem ločimo tri predpise. No, tako kot se spomnite transformaciji v kompleksnem, lahko tudi pri funkcijah delamo neke transformacije. In sicer, če iz funkcije f od x tvorimo funkcijo f od x minus a pri nekem fiksnem a-ju, bo šlo to za neko translacijo v x smeri. Zdaj pa ni težko premisliti, da če je a pozitiven, potem gre za premik v desno, ravno za absolutno vrednost od a. Zakaj? Ja, zaradi tega, ker recimo tukaj izrazimo x minus a je x tilda, in potem x je x tilda plus a. Tako da tam, kjer je imel f neko vrednost, g bo imel isto vrednost pri argumentu x plus a.
Zdaj, če pa A negativen, potem gre pa za premik v levo. Zdaj, podobno, če predpisu prištejemo neko konstanto, gre bodi si za navpičen premik navzgor, bodi si navpičen premik navzdol. Potem lahko argument pomnožimo z nekim koeficientom, ena z a. In spet najraje tako premislimo, da x z a je x tilda. Od tukaj izrazimo x, se pravi je x, x tilda krat a. In če je a večji od ena, gre potem za razteg za ta faktor a. Če pa je a manjši od ena, gre pa za skrček za ta faktor a. Potem lahko tudi f od x od zunaj pomnožimo z nekim koeficientom. Takrat gre za navpični razteg za faktor c, če je c večji od ena, oziroma skrček za faktor c, če je c manjši od ena. Kako povemo, da bi radi prezrcali graf funkcije čez x os? Ja, to od zunaj pomnožimo funkcijo z minus ena. Če pa hočemo zrcati preko y osi, potem pa argument pomnožimo z minus ena. Se pravi, če je imel f vrednost pri x je ena, neko, potem bo imel g pri x je minus ena to isto vrednost. No, če pa hočemo zrcaliti preko koordinatnega izhodišča, potem pa komponiramo te dve zrcaljeni. Se pravi, najprej preslikamo prek x osi, se pravi pomnožimo z minus od zunaj, potem pa še zrcalimo preko y osi, pa še argument pomnožimo z minus ena. Se pravi, pol imamo g bi bil minus f od minus x. No, če imamo dve funkciji f in g, vsaka podana na svojem definicijskem območju, potem lahko iz njih tvorimo nove funkcije, ampak samo na preseku definicijskih območij, samo tam, kjer sta obe definirani. In definiramo pa čisto na očiten način, se pravi vsota f plus g, to je neka funkcija, ki x preslika v vsoto slik f-a, slik x z f-om in slike x z g-jem. Podobno razlika, produkt in kvocient, čisto naravni predpisi, s tem, da pri kvocientu moramo še izločiti, poleg tega, da izločimo, prav da gledamo sem presek definicijskih območij, moramo pa še izločiti tiste x-e, ki se slikajo z g-jem v nič, ker potem v tem primeru bi delili z nič. No, še ena operacija, ki jo lahko s funkcijami naredimo, je pa kompozitum. To lahko naredimo v tistem primeru, ko ima f zalogo vrednosti, ki leži pod definicijskim območjem g-ja. Spravi, notranja funkcija ima zalogo vrednosti pod definicijskim območjem zunanje funkcije. In g kompozitum f od x zračunamo tako, da f najprej, x preslikamo najprej z f, potem pa f od x preslikamo z g-jem. No in v splošnem, kompozitum ni komutativna operacija. Se pravi, f kompozitum g ni enako g kompozitum f. Če ne drugega, je problem že v definicijskem območju, ker definicijski območji nista enaki, pa tudi predpisa nista enaka za poljubni funkciji. Tako da to pa najlažje preverite na temle primeru, ki ga lahko naredite za vajo. Se pravi, f od x je x kvadrat plus 1 in pa g od x je logaritem od x kvadrat. Potem imamo še nekaj znanih lastnosti funkcij. Se pravi, rečemo, da funkcija na definicijskem območju narašča, če vsak par x1, x2, kjer je x1 manjši od x2, slika v par f od x1, f od x2, kjer je f od x1 manjši od f od x2. Če obrnemo predznak v tej neenakosti, potem dobimo definicijo padajoče funkcije.
potem jasno, kaj pomeni, da je funkcija navzgor omejena, ja, če obstaja neko število, ki je večje od slik vseh elementov iz definicijskega območja. In ponovno lahko govorimo o zgornjih mejah in pa supremumu zaloge vrednosti. Analogno definiramo navzdol omejenost in pa omejenost. Ja, omejenost je pa, pomeni pa, da je funkcija navzdol in navzgor omejena. No, prej smo videli predpis, kako zrcalimo preko ypsilon osi. Ja, preko ypsilon osi zrcalimo tako, da f, da argument pomnožimo z minus ena. No, in če za vsak x velja, da se funkcijska vrednost pri tem zrcaljenju ne spremeni, potem govorimo, da je funkcija soda. In če bi pogledali, kaj to pomeni za graf, ja, za graf to pomeni, da je simetričen glede na y os. No, kako pa zrcalimo preko izhodišča? Ja, prej smo rekli, da moramo zrcaliti preko x osi in pa preko y osi. Preko x osi zrcalimo tako, da pomnožimo z minus ena predpis funkcije od zunaj. Preko y osi pa argument pomnožimo z minus ena. Tako da, če v tejle enakosti minus ena nesemo na levo stran, bo leva stran predstavljala ravno zrcaljenje preko izhodišča. In pogoj f od x je minus f od minus x pomeni, da je funkcija, da je graf funkcije simetričen glede na izhodišče. Se pravi, zrcaljenje preko izhodišča ohranja graf funkcije. No in temu rečemo, da je funkcija liha. Potem pa imamo še tri pojme. Eno je injektivnost. Funkcija je injektivna, če vsaki različni točki slika v različni vrednosti. Se pravi, vsaka vrednost iz zaloge vrednosti je zavzeta v natanko eni točki iz definicijskega območja. Potem funkcija je surjektivna, če je zaloga vrednosti kar cela realna os, se pravi vse možno. In pa bijektivna, če je oboje, injektivna in surjektivna. No in tukaj imate nekaj primerov, kjer lahko premislite vse te lastnosti, ki smo jih zdaj spoznali. Recimo, tle premislite, to smo že komentirali, da graf sode funkcije je simetričen glede na y os, graf lihe pa glede na koordinatno izhodišče. Potem pa imate še nekaj premislekov, kot je vsota sodih funkcije soda funkcija. Je to lahko premislite, ker prek tega, kaj se dogaja geometrijsko za vsoto, lahko pa tako, da ustavite kar v predpis. Prav imate vsoto funkcij, pa ustavite, pa računate, kam se slika x, pa kam se slika minus x. Pa vidite, da se ti pogoj sodosti ohranja. In podobno za vsoto lihih funkcij, vidite, da je liha funkcija. Recimo graf injektivne funkcije. Kaj za graf injektivne funkcije vemo? Ja, če potegnemo poljubno vodoravno premico, potem, ker sme biti y iz zaloge vrednosti zavzeti največ eni točki iz definicijskega območja, to pomeni, da bo vsaka ta vodoravna premica sekala graf funkcije v največ eni točki. No, za surjektivne pa vemo, da bo v vsaj eni točki. Prav za bijektivne pa vemo, da bo v natanko eni točki. No, potem pa pridemo do tega pojma inverzne funkcije. Inverzno funkcijo lahko definiramo samo za injektivne funkcije. In kako definiramo inverzno funkcijo? V bistvu samo zamenjamo vlogo x pa y. Prav za vsako točko iz zaloge vrednosti jo slikamo v njeno prasliko, ki je zaradi injektivnosti zdaj enolična. In kaj potem to pomeni za kompozitum f na minus ena? Ja, to pomeni, da je to kar identična funkcija, ker f nam najprej x slika v nek y, potem pa inverzna funkcija nam pa ta y slika nazaj v ta isti x.
Ja, torej je kompozitum identiteta. Kako, to sem že omenil, ampak še enkrat poudarimo, sprav kako pa dobimo predpis za inverzno funkcijo? Je v predpisu za f samo vlogo x pa y zamenjamo, pa izrazimo y. In ker graf inverzne funkcije, se pravi, ker inverzno funkcijo dobimo tako, da zamenjamo vlogo pa x pa y, se to kaj pozna na grafu? Ja, samo zamenjamo x os z y osjo pa y os z x osjo. Ja, to pa pomeni, da v resnici zrcalimo graf preko simetrale lihih kvadrantov. No in tukaj imate en primer, pa predlagam, da na tem primeru izračunate predpis za inverzno funkcijo, pa določite definicijska območja in pa zaloge vrednosti.